Pozdravljeni v oddaji Pogled nazaj. Katere struje so bile udeležene pri ustanovitvi OEF? Kdo je imel primat pri vodenju OEF in zakaj? Za odločitvijo, da se posameznik pridruži kvizliškim enotam, tičijo ideološki ali praktični razlogi. Kdo je Albin Kjuder? Kaj se je dogajalo v kraški vasici Tomaj med drugo svetovno vojno? Na vsa zgornja vprašanja je v pogovoru z novinarjem Janom Bednarikom odgovoril profesor dr. Lev Centrih. Če začnemo, pogovarjali se bo o drugi svetovni vojni. Zdaj, če se preseliva kar takoj na napad na Jugoslavijo, se zgodi 6. aprila 1941 na kraljevino Jugoslavijo in pol se dejansko zadeve razvijajo precej hitro, že 10 dni, malo več, pa kasneje je podpisana brezpogojna kapitulacija in še 10 dni kasneje se ustanovi Osvobodilna fronta. Katere grupacije so bile pri ustanovitvi Osvobodilne fronte? Ja, to je znano, pač dejstvo, ne. Oziroma, čeprav ne nujno tako zelo znano, ker čisto vse skupine morda vendarle pač niso znane, ampak v osnovi vemo, no, da pač med ustanovnimi skupinami so bile pač komunistična partija Slovenije kot del komunistične partije Jugoslavije, potem so bili krščanski socialisti, to je pač sindikalni del, kulturniki in potem so tukaj pač še del sokolskega gibanja. Ob tem so bila pa še cela vrsta pač drugih skupin, no, recimo kot je zveza kmetskih fantov in deklet. Skupine, ki so kasneje zaradi nasprotovanja in notranjih trenj izpadle, kot je bila recimo Stara pravda. Bili so posamezniki, celo tako imenovana ministerska skupina, recimo, ne, ki je bila v bistvu najmanjša skupina pač z teh del starih elit, šlo je za par ljudi, no, ki so tudi na koncu pač pristali pač v Osvobodilni fronti. To je pač v osnovi je bila pač to dejansko pač koalicijska organizacija, ne, ki pa je, no, kot je nam vsem dobro znano iz vseh mogočih debat, ne, ta značaj pač izgubila. Kjer se je uveljavil pač in že od samega začetka je pač bil znan primat komunistične partije Slovenije, ki so ga pač ostale skupine bolj ali manj od začetka pač podpirale in to je vodilo k razvoju, kjer je pač komunistična partija Slovenije kot del komunistične partije Jugoslavije pač postala tukaj hegemon in je to imelo pač seveda pač pomembne posledice za razvoj narodno-osvobodilnega boja, ne, in tudi specifične poti v revolucijo in kasneje pač v čisto določen tip družbene, socialne preobrazbe po drugi svetovni vojni, za katero ne smemo nikoli pozabiti, ne, kateri so težile še mnoge, mnoge, mnoge druge organizacije, tudi tiste z desnim predznakom. Ampak pač zgodovina je pač peljala v to smer, da je pač so razvojni tok pač narekovali komunisti. Samo, zakaj pa je bila komunistična partija pravzaprav najmočnejša, oziroma zakaj je imela že od začetka primat? Je bilo to stvar organiziranosti? Ja, lejte, to je ena od teh zelo težkih, pač kompleksnih vprašanj. Komunistična partija Slovenije je bila ena od šibkejših, recimo, političnih subjektov v kraljevini Jugoslavije. Sicer njena zgodovina je pač zelo burna. Od prvih poskusov ustanovitve komunistične partije Jugoslavije, v bistvu v Moskvi med emigranti leta 1918 in potem razvoj v 20-ih letih do druge svetovne vojne, kjer se število članstva tako na slovenskem kot v drugih delih države recimo blazno spreminja, kjer partija doživlja silovite poraze, aretacije, ljudje odstopajo, so tudi smrtne žrtve, recimo že ljudi komunistov, ki umrejo v španski državljanski vojni. Ampak nasplošno lahko govorimo, no, da je dejansko na slovenskem v začetku aprilske vojne bilo približno, ne vem, 1200 organiziranih komunistov. Kar je v bistvu se nam zdi in tudi dejansko je pač majhna številka, ampak po drugi strani so bili te ljudje sodobno rečeno zelo dobro pomreženi, so imeli zelo, so do takrat recimo razvili dobre povezave z ljudmi v sindikatih in v vseh mogočih različnih organizacijah. Po drugi strani so imeli te ljudje pač neko znanje, neke veščine, ki jih druge stranke niso razvile oziroma gibanje na takšen način, ker so bili recimo, ko se začela vojna, že 20 let v popolni ilegali. Seveda moramo mi upoštevati, ne, da in nikoli pozabiti, da kraljevina Jugoslavija ni bila pač demokratična država. Ne.
niti po teh formalnih liberalnih standardih, kot jih imamo danes, ker so imele pač politične stranke ob uvedbi diktature 29, tudi druge velikanske težave in niso preganjali samo komunistov. Celo Anton Korošec, no, ki si ga gotovo ne moramo predstavljati kot neke uporniške, napredne pač figure, pač nekaj časa bil na hladnem, da tako rečemo, v konfinaciji. Ampak vendar le ne so bili komunisti, ena od tistih definitivno izrazito pač preganjana skupina, ne, in je pač v teh 20 letih, predvsem na lastnih izkušnjah, hudih porazov, napak, katastrof z množičnimi aretacijami, ki jih je prizadel kraljevi režim, oziroma pač policija, jugoslovanska policija, je bila izjemno uspešna pri lovu in preganjanju komunistov, ne. In so si pač v tem času pridobili ključno znanje, ki je bilo pomembno za ilegalno delo 1941 in naprej. Pri čem je treba seveda upoštevati, ne, da ni šlo samo za neko običajno ilegalno delo, potalno sabotiranje, ampak so bile ambicije tukaj strani komunistov, ki so jih sprejele tudi druge skupine, zelo kmalo pač večje, skratka pač oboroženi odpor, s katerim so komunisti imeli tudi izkušnje iz španske državljanske pač vojne, ki je sicer pomenila za leve napredne sile tega sveta katastrofo, poraz pred fašizmom, ampak jugoslovanski komunisti, slovenski, ki so bili tam, mnogi so padli, ne, tisti, ki so preživeli, od njih, kot je bil Aleš Bebler, kot je bil Franc Rozman Stane, so prinesli od tam določene izjemno pomembne izkušnje, recimo, no, ki bi si jih težje, mislim, nenadomestljive na nek način, take izkušnje, kot jih recimo desnica, oziroma njihovi nasprotniki, bi bilo pravilno tukaj rečeno, pač ni imela. Pa je organiziran odpor v Jugoslaviji bil prvo v Sloveniji ali se še kje začne, recimo da istočasno ali pa celo prej? Ne, glejte, oboroženi odpor, recimo, ne, zelo, tako je, ne, pač odpor v Jugoslaviji oboroženi ima zelo različne pač dinamike. Seveda se vzpostavi vrhovno vodstvo, tudi vrhovnim štabom, najprej pač pri Centralnem komiteju komunistične partije, pač Jugoslavije kot vojaška komisija z Brozom Titom, ki je pač na čelu, ne. Ampak recimo imate več žarišč, v enem momentu so pač v določenih delih Jugoslavije stvari bolj aktivne, drugi je pač malo manj. Recimo, če pogledamo leto 41, ne, definitivno, če bi gledali Jugoslavijo recimo iz vesolja, ne, bi gotovo, preden bi opazili dogodke v Sloveniji, ki so bili sicer pomembni, tudi vojaški, ne, bi gotovo prej opozorili na Črno goro, na vstajo, ki se je zgodila ljudsko julija in potem seveda tudi vstajo v Srbiji z Užiško republiko, z osvoboditvijo velikanskega v bistvu teritorija. In potem ob koncu leta tragedijo Užiške republike, njenega poraza in potem prenosa težišča gibanja v Bosno. Pač, ki je pomenila iz mnogih razlogov pač v bistvu neko najpomembnejše težišče pač jugoslovanskega partizanstva. Pač na slovensko zgodbo, ne, je včasih mogoče, če gledamo kompleksno, težko ves čas gledati, razumete, nekaj čas, da spremljamo, analiziramo dogodke v Sloveniji, vendar nikoli ne smemo pozabiti, kaj se je dogajalo istočasno pač v drugih delih Jugoslavije. V Sloveniji seveda imamo pač različne oblike pač odporniških akcij, pač že od pozne pomladi, od začetka poletja 41, ampak pač večji dogodki pridejo potem kasneje, no, proti koncu, recimo, mislim, jeseni 41, znana je potem vsem Gorenjska vstaja 41, ko imamo na Slovenskem pred to vstajo, a veste, epizoda tragična za Dražgošami, ko je približno nekaj čez 1200 partizanov, pa jih je na vrhuncu se vstaje, ta številka prije približno do 2000, recimo, ne. Tako da, pa potem oseka čez zelo hudo zimo, 41, na katero partizanska takrat vojska, ki se komaj formirala, ni bila še pripravljena, ne, in potem njeno ponovno, da tako rečemo, izumljanje, učenje iz velikih napak, ki jih je naredila pri Gorenjski vstaji, v letu 42, ne, in leto 42 velikanski uspehi na začetku, vsaj na videzni v ljubljanski pokrajini nastanek osvobojenega ozemlja in katastrofa v bistvu jeseni
42, zaradi začetka in državljanske vojne, recimo, ne, in zaradi precejšnjega osipa, tudi znotraj partizanstva, pa potem zopet obnova v letu 43 z vrhuncem ob izstopu oziroma, kakorkoli analiziramo, kapitulaciji oziroma premirju z Italijo, ko narodno osvobodilno gibanje na Slovenskem pride do ogromne količine orožja, ko imamo na Primorskem pač veliko pač ljudsko ustajo, velikanski dostop ljudi v partizane, pa potem imamo spet, a veste, ne, težavno jesen 43 z formiranjem domobranstva, burno leto 44, ne, in izjemno težko preizkušnjo za partizansko gibanje v Sloveniji od jeseni 44, pa praktično vse do konca, ker moramo upoštevati, da ko se nemška vojska in kvizlinške formacije iz Balkana umikajo pred Rdečo armado, ko se želijo pač predati zahodnim zaveznikom, je prehod čez Slovenijo in se nenadoma znajde v tem prostoru na desetine tisočev različnih vojaških nemških formacij, tudi kozakov, črkej, razumete, ne, pač tistih iz Sovjetske zveze, pač kolaboracionistov, četnikov. Tukaj pa imamo, veste, partizansko vojsko, ki ima recimo nekaj čez 30 tisoč. No, in leto 45, začetek njegov, niti slučajno še ni bil jasen, kakšen bo izid te vojne tukaj, čeprav se je zdelo, pač jasno je bilo, Nemčija bo kapitulirala, ne, vendar v okviru tega, ne, kaj se bo zgodilo z slovenskim prostorom, kaj bo s partizansko vojsko, kakšno vlogo bodo na koncu igrali organizirani nasprotniki partizanskega gibanja, ali bodo pač formacije velikanske, kvizlinške in nemške, ki so se skoncentrirale v tem prostoru, zmlele oba korpusa, v katerih je takrat vojska, skratka. Tako, mislim, če splošno naredimo nek prešitek med 41-45, moramo reči, da je ves čas to obdobje plim pa osek velikanskih preizkušenj, stalnih pač katastrof, ampak stalnica pa je ta, da osvobodilnega gibanja, tako partizanske vojske, kot osvobodilne fronte, pač nasprotniku, bodi si pač okupatorju, italijansko-nemškemu, mačarskemu, deloma celo ustaškemu, pač kar en del ozemlja je pod NDH, in oboroženim domačim nasprotnikom ni uspelo pač uničiti, no. Kar je v bistvu eden od največjih, v bistvu, kar je daleč od tega, da bi bilo pač samoumevno, pač že samo v bistvu pač preživetje partizanske vojske na Slovenskem je eden od zelo zanimivih fenomenov, no, ki se ga mogoče vzame pač kot za nekaj preveč zlahka. Zlasti v letih bi ponavljal, konec leta 44, začetku 45, so te formacije kljub temu, da so že izkušene, da imajo za sabo že več let vojne, da so uspele organizacijski premik iz majhnih gverilskih skupin v formacije, ki zelo spominjajo, v bistvu, ki v vseh pogledih že kopirajo strukturo rednih vojaških armat, ki so tudi zelo solidno podprte z pomočjo vojaško, mislim, pomočjo v materialu, saniteti, od zahodnih zaveznikov, ne, se vendar znajdejo pred strašnimi izzivi velikanske koncentracije nasprotnika, ki je zainteresiran, da se prebije drugam v Italijo in po drugi strani še vedno zainteresiranost protirevolucionarne, protipartizanske, domače, kvizlinške strani, ne, da v tem prostoru vendarle komunizem zmaga in konc leta 44, 45, daleč od tega, da bi se zdelo, ne, da je zmaga, ne vem, narodnega osvobodilnega gibanja v Sloveniji pač zagotovljena. No. Zdaj, velik del Slovenije, primorski del, kraški del je spadil pod italijansko državo. Kako da se tam ni organiziral odpor? Glejte, odpor je obstajal tudi tukaj na Primorskem. Sej imate recimo, tukaj treba res upoštevati, pač, odvisno, kaj vi smatrate pač za upor. Jaz sem za to, no, da vzamemo neko zelo pač široko definicijo. Ne samo tisto spektakularno, ko imate, ne, partizanske bataljone, pač divizije, nekaj, kar gre lepo na film v kakšen množičen prizor. No, a veste, ne. Tukaj treba dejansko upoštevati pač antifašistično tradicijo, ki je v tem prostoru obstajala, ki je bila in v Trstu, recimo. No.
ki je bila recimo in za Tigrom in za ilegalnim delovanjem pač duhovščine na Slovenskem, ne, in potem seveda tudi že v letu 42 z pristopom pač partizanov recimo v tem prostoru, recimo, ker pač osvobodilno gibanje slovensko, ki je pač jasno štartalo v Ljubljani, v tej ljubljanski pokrajini, njihov cilj, tudi programski od vsega začetka je bil, ne, da združi, ki ni priznavalo razkosanja, uničenje Jugoslavije, je pač njim cilj, je še vedno bil cilj zedinjene Slovenije, to je pomenilo, da je treba odpor raznesti na vse pokrajine, Primorsko, Štajersko. In pač na Primorsko se je šlo tako, no, da se je pošiljalo pač tiste izgnance, ki so pred fašizmom pobegnili oziroma so se mogli iz ločnih razlogov pač umakniti v desetletjih pred samo drugo svetovno vojno, so dobili tudi tisti, ki so prvi pač jih poslali tja, ki so pričeli za mobilizacijo in pri čemer treba rečete, da se res po kapitulaciji, po porazu Italije, recimo, ne, v tej vojni, velikansko res pomembno odporniško gibanje pač začne z, po tej kapitulaciji, recimo. Ne. Štajerska, no, je tudi čist posebna, recimo, zgodba, mučna in pač težka, ki doživlja v bistvu v začetnem delu, takoj, po dve mesecih, tednih, po kapitulaciji stare jugoslovanske vojske, grozljive oblike nacističnega nasilja, izseljevanja, raznorodovalne politike v najbolj grobih pogledih, je ves čas izziv, kako tam dvigniti pač osvobodilno gibanje, partizansko vojsko in obstajajo plani, kako, ne vem, kaj zanesti, recimo, pač odpor. Seveda poznamo mi zgodbo herojsko pač Pohorskega bataljona, njegova epizoda 42-43, ne, ampak v letu pač 43, že leta 43 je želja, da bi neka večja formacija, recimo iz osrednjših delov Slovenije šla na Štajersko, pa gre potem 14. divizija, 44, recimo, z nekim res herojskim pohodom mimo Zagreba, potem gor prečka Savo in pač, ampak tam v bistvu pride zelo zdesetkana, no, do Pohorja in tako, no, in zadeva daleč od te, mislim, pri resnih analizah, no, pač težko rečemo, ne, da je bil takrat nek velik uspeh, recimo, no, to naprej, v precejšnja katastrofa, no. Ena tragična plat te vojne in tudi dokaj nerazumljiva, pač z vidika tega, da so Nemci in Italijani bili okupator, tudi in nameni so bili jasni, prije do, pač, kot ste rekel, kvizničnih enot, izdajalskih enot, sodelovcev z okupatorjem. Kako prije do tega? Zakaj, kako si razlagate, da je obstajal tašen velik del prebivalstva, ki je sodeloval pravzaprav, oziroma prisegal okupatorju? Je to pač predvojna dogajanje, že so to stvar politike, političnih strank predvojnih? Lejte, vi prav dobro oba veva, ne, da je pač to tema, ne, o kateri pač razglabljamo na najrazličnejših ravneh v zadnjih pač desetletjih. Recimo vsaj 40 let imamo v tem v bistvu pač intenzivno javno debato na več različnih. Zdaj v tej priložnosti, ko me vprašate, ne bom govoril pač o političnih interpretacijah vsega tega za vsakodnevno rabo, ne, bi raje tukaj poudaril, na kakšen način se pač stroka tega vprašanja, no, bi rekel, no, da je pač od konca 80-ih, začetku 90-ih prišlo tlele do paradigmatskega pač premika, da se gleda pač zadevo na drugačen, na kompleksnejši način, da se pač, da tako rečem, na bolj sproščen način obravnava nasprotnike, normalno pač partizanskega gibanja v vseh mogočih okoličnah, v katerih so se pač ti ljudje znašli in imamo glede tega zgodovine reše danes, no, zelo različne interpretacije. Tudi tisti, ki smo recimo svetovno-nazorsko na isti ravni, ne, pač ne bomo, a veste, ne, jih interpretirali na enak način. No. Zdaj, glede, v znanosti, v zgodovinski znanosti v Sloveniji pač imamo, ko govorimo, če se resno pogovarjamo o kvizlinških formacijah, o nasprotnikih partizanskega gibanja, o tistih, ki so jim, a veste, zgodovinopisje slovensko je dolg časa popolnoma sproščeno v starih časih, na temu rekli pač narodni izdajalci, pač belogardisti,
mi danes pač ta izraz, veste, meni nič ne pomaga, razumete, tudi če sem sam intimno, to verjamem, tudi za družinske tradicije in mojega političnega prepričanja, da gre za narodno izdajo, meni kot zgodovinarju ta etiketa ne pomaga nič, prej mi predstavlja pač neko oviro pri razumevanju vseh okoliščin, kako je mogoče, da so ene skupnosti se razcepile, da se druge niso razcepile, recimo, no, kako so se eni znašli v tem taboru, kako so zelo različne skupine delovale znotraj tega protipartizanskega tabora. Če bi govoril o izdajstvu, samo izdajstvo, recimo, na potem tukaj se mi odmisli celo vrsto problemov, kakšno korelacijo ima to z zgodovino pred drugo svetovno vojno, z slovenskim političnim prostorom, posebna vprašanja, zakaj je pač to, ta kolaboracija neenakomerno razvita na slovenskem, recimo, ne, čeprav poznamo pač domobranstvo tako na Gorenjskem, v Ljubljanski pokrajini in celo na Primorskem, ne, so vendarle je njegov način funkcioniranja različen. Njegovo jedro dejansko je Ljubljanska pokrajina, no. Del Kranjske, če bi jih pač tukaj smo na Primorskem, pač bi rekli, ne, pač kot raziskovalec pač vseh teh dogajanj imam pravico tukaj in tudi dožnost trditi, da so pač razlogi pač kompleksni. Na vsakem primeru ne moramo štartati, da je šlo za neko veliko maso ljudi, čeprav ki so bili preprosto zlobni, ki so izdali pač narod. Nima smisla na tak način resno pač debatirati. V resnici v politični debati na tak način. No. Ne bi prišli pač v današnjem času nikamor, ne. Čeprav imamo upravka z velikim številom ljudi. No. Veste, mi imamo leta 44 v Ljubljanski pokrajini do 15 tisoč, recimo 14 tisoč domobrancev. To je precejšna sila. Nepomembno, ob tem, da imamo še nemški vojni stroj. Na Primorskem imamo Slovenski narodni varnostni zbor, to je Primorska domobranstva, govorimo o 2 tisoč ljudeh, ki moramo prišteti k tem 14.500. Imamo tudi 1500 približno pač na Gorenjskem. Štajerska je popolnoma drugačna situacija, ker nemški okupator ne dovoli take konvencionalnih oblik kolaboracije, ima svoje druge metode tam. Ne. Zdaj, da do tega pride, ne, je treba iti pač v, če govorimo o tem velikem notranjem spopadu, ker pač vojna na Slovenskem in v Jugoslaviji je večdimenzionalna. V Sloveniji ni sicer najbolj zakomplicirana, ne, čeprav je, ne, bolj komplicirano je še v drugih delih Jugoslavije, ker imate zelo močan etnični konflikt. Kjer imate pač konflikt dejansko med, razumete, Hrvati, Srbi, muslimani in vse to, no, skratka. Problem položaja Albancev, Makedoncev in vse te zadeve. V Sloveniji recimo, da tega ni, ne, čeprav seveda gre za konflikt tudi z italijanstvom, ne, pač z nemško, in tega nikakor ne smemo niti zanemariti, pač na Primorskem in tistih oblik nasilja, ne, proti Italijanom, ki jih ne moremo, pač jih nima pač smisla pač zanikati. Pač na Slovenskem, da je prišlo do tega tudi notranjega spopada, ki je dajal pomemben pečat na koncu, je bil, njegov izid je bil bistven, ne, da smo se znašli leta 45 tam, kjer smo se, in da je razvojna počla točno v določeno pot, ne pa kakšno drugo, ne, treba pač iti v zgodovino pač 30-ih let, definitivno. V način organiziranja politike v Jugoslaviji in oblikovanja pač različnih političnih taborov. Najpomembnejše dejstvo tukaj po mojem mnenju je, da se je pač politični katolicizem, ki je bil tradicionalno v tem prostoru od, ne vem, konca 19. stoletja dominantna sila, v tem času pač precej razcepil. Da na eni strani izstopi zelo pomembno, pač recimo poenostavljeno, nekoliko rečeno močno desno krilo, ki v mnogih pogledih odkrito simpatizira z fašizmom. Če pogledate recimo eno teh radikalnih stroj, kot so pač stražari, njihov časopis Straža v Viharju, pač pa ste videli Ljudska fronta, ni nobena Ljudska fronta, to je fronta židovske Moskve. A veste, ne? Pač tisti direktni pač antisemitizem, ki v zelo spominja pač na nacistični, ne? Pričemer, da ne bo pomote, ker so ti ljudje radikalni katoliki, istočasno še kritizirajo pač rasistične teorije, ne? Ni zadeva zgleda pač konfuzno. Vendar so organizirali pač zelo militantno in za njih je pač glavni problem sveta, v katerem so, ne, spopad z komunizmom. Pač za njih je komunizem največji problem. Daleč največji. Večji problem kot je fašizem, čeprav se zavedajo politiki, tudi te skrajno desne opcije, da imajo primorski Slovenci, da njihovo življenje ni simpatično. Nikakor, no. Da se razumemo. Ne. Potem
drugi del katoliškega gibanja, ne, ki je v sindikalizmu, ne, to je ta krščanski socializem, ne, pa ne vidi glavni problem, no, pač tega sveta, ne, da komunizem pač ni glavni problem tega sveta, to je jasno. Ne. Potem imate vi tudi še kulturnike, recimo krščanske socialistične, kot so Kotzbek, Grafenauer, Stanovnik in cela vrsta ljudi, ki nič slučajno niso nekritični, ne vem, vnaprej ne obožujejo pač komuniste, ne, so do njih kritični, ampak dejansko vidijo v fašizmu tisti glavni problem za Slovence, slovensko narodno vprašanje in za problem človeštva nasploh, da se v teh usodnih tednih že sicer že prej pač iščejo stike za komunisti, da bomo skupaj pač nekaj naredili. Pa se zadeva zakomplicira zaradi tistega pakta Hitler-Stalin. Ampak situacija je pač takšna, ne, da, kot je zapisal pač Vitomil Zupan, ne, v tistem njegovem slavnem romanu, ne, Menuet za kitaro na 25 strelov, bok je visoko, ne, Stalin je daleč, ne, Švabi pa za ritjo. Ne. Dobi, mislim, to je moj neposreden citat. Skratka, ja, Sovjetska zveza, ne, za mnoge kritične leve intelektualce ni raj na zemlji, kot ga prikazujejo komunisti, vendar je v tistem trenutku daleč. Fašizem je pa ob koncu 40-ih let nemški nacizem celo na Karavankah. A veste. In potem, ko pride do okupacije, je Stalin še dlje, zato ker vemo, da nemški in pač nacistično-fašistični vojni stroj prodre daleč na vzhod. Skratka, decembra se znajde v predmestju Moskve. In je Stalin še prav posebej pač daleč. Ne? In v teh okoliščinah pač komunizem predstavlja tukaj, ne, zelo daleč od Moskve, pač nek drugačen faktor, s katerim se pač za mnoge napredne ljudi, ki se imajo za kristijane, recimo, no, pač se jim zdi vredno in pomembno pač z njimi sodelovati. Zdaj posebnost slovenske desnice skrajne v tistem času pa je, ne, da pač z vsako ceno, recimo, ne, pač je treba nastopati proti komunizmu, ker pomeni katastrofa za naš narod v prvi vrsti, zato ker bo uničil pač našo vero, družino in podobne zadeve. Po drugi strani pa tudi zato, ker se zavedajo, ne, da je osvobodilno gibanje s tem, ko je ustanovilo svojo močno politično organizacijo Osvobodilna fronta, ko je pridobilo na svoj stvar ogromno pač ljudi, ko je organiziralo svoje oborožene formacije, tako v mestu, z obveščevalno službo, ki začenja ubijati ljudi od konca leta in potem, ne, da se jim spodmika pač njihova oblast. Osvobodilna fronta, Boris Kidrič kot njen organizator in ideolog pravi, nastaja država v državi. S tem, ko pač komunisti in Osvobodilna fronta v njej pač zasedajo ta prostor, pomeni, da ga izgublja pač nekdo drug. In pač ta druga stran se je mogla na to na nek način odzvati. Ampak na ta odziv v resnici pač ni bila pripravljena. Pripravljena pa ni bila zato, ker je imela ob okupaciji popolnoma drugačne koncepte, kaj narediti. In ti koncepti nikakor niso bili upor, ampak so bili že pred začetkom okupacije približevanje silam vsi, ker se je smatralo, ne, sile vsi bodo v bistvu v novem svetu, v novem redu prevladale in je treba z njimi razviti pač nek ekvilibri in poiskati neko varianto, ki bo Slovence za najboljša in je pač model je pač Slovaška, da bi imeli nek status. Zdaj ti modeli pač propadejo. Kar meščanske stranke pri njihovem, razumete, ne, pač razmišljanju o tem in tudi njihovemu lobiranju pri Graciolju, visokemu komisarju, ne, in grofu Čanu, precej diskreditira, zato ker Italijani poskrbijo, da so te stvari vidne v javnosti tudi. Ne. Pričemer seveda italijanska stran tudi manipulira, z veseljem objavlja fotke, konzulte bivšega bana na tlačne pri Mussoliniju, kjer je res bil, kjer se je mogel prijeti zahvaliti. Razumete, ne? Za pač priključ, kako je lepo, da smo postali pač priključeni, ne? Pričemer so seveda te meščanski politiki želeli, ne, da bi Nemci, oziroma Italijani, najprej Nemci, kasneje Italijani, ker se Nemci niso hoteli o tem niti pogovarjati, da bi omogočili Slovencem pač neko državo, čim večji pač, čim večjemu obsegu. Pričemer je bil, bi treba verjetno gotovo pač argument tudi ta, da so bili tudi te politiki, no, pač zelo dovzetni, kaj se dogaja na Štajerskem. Da je to pač izjemno nevarno za slovenski narod. Ampak na koncu so dobili, niso dobili nič od tega, dobili so dve konzulto, neko kulturno avtonomijo, tako ljubljanska pokrajina je bila pač del Italije. Zdaj, kako je bila zadeva v medijih videna,
nekateri politiki, kot bivši ljubljanski župan, Hribar je najdu samomor zaradi tega, ker je bil njegov samomor zaradi tega ponižanja in tudi obnašanja, pač ne vem, elitno. A veste, ne, v javnosti verjetno to zagotovo, recimo, ne, pač ni bilo dobro sprejeto, recimo, dokaz za to je, no, vključevanje ljudi v osvobodilno pač fronto, recimo, no, ker pač osvobodilna fronta pa da nekaj čisto drugega, skratka da neko herojsko, da herojski tukaj pač narativ, ne, mi uprli se bomo. Ne priznavamo pač tega stanja, zdaj, počnejo pa to, recimo, glavni organizatori so tukaj pač komunisti, ne organizirajo in vojaške formacije, imajo svojo tehniko, to je zelo pomembno, komunisti imajo svojo, to pomeni ilegalni tisk, da lahko širijo pač osvobodilna fronta, pač širi svoje ideje, ne, in pač tista stran, recimo, ne, ki se je v bistvu predvsej diskreditirala oziroma natančneje pač pogorela pri poskusih ureditve za Slovence nekega prostora znotraj pač nekega novega reda v Evropi, na to pač ni pripravljena. Istočasno pa jo je groza, ko vidi, ne, kaj osvobodilna fronta, ki bi imel glavno besedo, komunisti pač počnejo. Zavedajo se, da bodo izgubili pač oblast. Boris Kidrič to v enem od svojih članku, ko govori seveda, govori izdajalci, izdajalska buržoazija celo, ne, poudari, v bistvu je njihovo izdajstvo pač logično. Ne. To je zanimiv izraz, ki ga uporabi, ker logika, ne, pač in, če gledamo zadeve logično, ne, gledamo drugače, kot samo, da bi jih pač moralno obsojali. Oni so z nekega razloga to skoraj morali narediti, ker so mogli dati pač nek odgovor. Hkrati, veste, zadeve postanejo še posebej kočljive, v redu imate prve likvidacije varnostno obveščevalne službe že konec leta 41, vendar je še pomembnejše tisto, kar se dogaja v okolici Ljubljane, pač spomladi in zgodaj poleti 42. Tako dejansko imate partizansko vojsko, ki osvobodi nek prostor. Na Ižanskem, tam okoli, staja veliko pač osvobojeno zemlje, ker začenjajo nastajati tudi nove institucije, mislim odbori, a veste, ne, to je partizanska vojska, ampak ta uspeh je precej fiktiven, zato ker pač Italijani praznijo prostor, da bi koncentrirali svoje sile za protiofenzivo Primavera, do katere pride potem julija 42. Ampak partizanom to stopi v marsičem pač v glavo. In zdaj, ko vstopajo v tist prostor, ne vstopajo v prazen prostor, ampak prostor, kjer so ljudje prej živeli politično navezani na katolicizem, v mnogih primerih na, pač, na katoliško pač desnico, ki to ni mogla mirno gledati. Po drugi strani, ko partizanska stran nastopi kot država, v državi, v tem prostoru, ko pričenja, jo ljudje z puškami, ki so bili včeraj še civilisti, postajati v bistvu stvar represivnega državnega aparata, se pričenjajo jo obnašati, kot se država v hudih trenutkih prične obnašati. In kaj država je v hudih trenutkih? Spremeni se v pošast, pogosto, razumete, ne, v težkih trenutkih, kot je vojna. In dejstvo je, da dejansko partizanska osvobodilna stran pod vodstvom komunistov pač začenja dejansko prija do hudih zločinov v tem prostoru. Likvidacija resničnih, ampak tudi neresničnih pač nasprotnikov partizanskega gibanja. Pride do likvidacije celo otrok in žensk v strahu, recimo, jo bo pa izdala, ko bo laufala v mesto, ustrelimo obedve. Prihaja dejansko do likvidacije romskih družin, ki so naprej osumljene pač izdaje. To se recimo, o tem se je recimo veliko začelo govoriti, recimo, mislim o likvidacijah Romov v Nežanskem od, ne vem, 90-ih recimo dalje. Ampak, če ste pozorni, ne, in berete pohvalno izdajo Vero iz leta 1964, dokumenti ljudske revolucije, imate en odlok osvobodilne fronte, kjer piše nikakor dovoliti, citiram, cigani, pač izraz cigani, takrat, je do 60-ih letih popolnoma, pač je termin v tehniku za to etično skupnost. Ne dovoliti ciganom, da iz drugih občin se svobodno gibajo tukaj, ne, ker je nevarno za izdajstvo, tako jih je treba izgnati nazaj. Skratka, razumete, ne, to je nekaj zanimivega, ne, nekaj nam v bistvu ne gre skupaj. Ne. Komunisti, ki ne bi bili napredni, antifašisti, internacionalisti in tako dalje, se vidi, da so tukaj, ne glede na vse, pač podedovali vse predsotke proti Romom. In so bili Romi, tudi ko je bila usumljena znotraj njihove skupnosti, pač neka izdaja, verjetna, ja ali ne, ne, je pač doživela žrtve, ne vem, in ženske in otroci, razumete, to so bile hude žrtve tam, ne. Pa ne, nažalost, niti ne edine,
ker imate istočasno v Beli krajini tudi podobne likvidacije in so bile upisane recimo v izjemno pomembni knjigi Rajka Poliča Belokrajinski odred. Pač pred, nekaj pred italijansko ofenzivo je, je bilo nekaj Romov osumljenih, da nosijo podatke, da ovajajo Italijanom in so se pač pred partizani pojavili zjutraj od 5:30, odpeljali skupno 60-70 ljudi in z katerimi je bilo pač so jih postrelili vse. Z ženskami vred, recimo. Ne? In te zadeve, a veste, ne, jasno so pomenile za osvobodilno gibanje in za partizanstvo in za OF že v tistem času velikansko škodo. Mogoče je reči, ne, za določene sredine definitivno tudi nepopravljivo škodo, ker je bilo, so iz tega momenta tudi izhajali, recimo, pač je bilo lažno tak način mobilizirati kasnejše oborožene formacije. Razumete, ne, pač baške straže po domače, ki si mi je pač po domače reklo belogardisti. Ne. Ampak jaz tukaj recimo, ne, ko mi to ocenjujemo, ne, pač če si že zastavljamo vprašanja, kdo je tukaj začel prvi, kdo ima tukaj pač glavno odgovornost, jaz pač pri svoji analizi pač vedno ustrajam, da treba te stvari gledati v daljšem trajanju. Skratka, bila so 30-ta leta, ki so zelo pregnetla slovenski politični prostor in ustvarila sile, ki so pač razvile določene načine političnega obnašanja, določene orientacije. Potem je prišla okupacija, brez katere ne bi bilo nič od tega. In iniciativa levega gibanja Osvobodilne fronte, ki se je vzpostavila kot država, kar pa se nasprotnikom ni uspelo. In pač, ko se je vzpostavila kot država, se je Osvobodilna fronta začela obnašati kot država, v okviru katere moramo uračunati in zlorabe, in individualna življenja, individualna, razumete, ne, poravnave računov. Tako da v bistvu v tem smislu, če mi upoštevamo daljšo zgodovino od aprila, ko OF prevzame v bistvu iniciativo nad uporom, ki se seveda ni še takoj partizanstvo, da ne bo pomote, še enkrat pravim, se razvija to partizanstvo. Ko prevzame pač iniciativo, ko se odloči za tako obliko upora, je potem tudi jasno, da so prve zlorabe v tem smislu, ne, tiste najbolj očitne, z najhujšimi tragedijami, ne, ki so zločini, razumete, likvidacija otroka, ne, prišle iz njene strani, pač ni drugače moglo biti, zato ker je bila nasprotna stran gola in bosa. In gola in bosa, kljub svojim močnim prepričanjem antikomunizmu, ne, je bila vse do konca problem nasprotnikov partizanskega gibanja, pač, da so ti ljudje izpadli kot kvizlingi, je, da pač oni sami samostojno v resnici, razen četnikov, ki so obstajali, pa tudi te recimo so razvili miroljubno koeksistenco z različnimi okupatorji, recimo, ne. Brez podpore okupatorja pač te ljudje niso zdržali in zato pač jim, jaz tim drugače ne morem reči, da so kvizlingi, ne. Ampak pač kot zgodovinar, ki me zanimajo razna intrigantna nova vprašanja, ne, ne bom svoje kariere in svojega življenja porabil, da bom dokazoval njihovo izdajstvo, pa da so bili kolaboranti ali ne. Mene zanima, kdo so ti ljudje bili, iz katerih sredin so prihajali, recimo, ne, kako so se ločile skupnosti. Imamo precej materijala na to temo, ne, ki omogoča tudi drugačne, recimo, analize. Zelo zanimive stvari imamo, veste, ki še niso popolnoma obdelane oziroma čakajo na različne interpretacije. Recimo zgodovinar Milko Mikola je objavil že v 90-ih, dolgo nazaj, izjemno zanimivo knjigo Sodni procesi na Celjskem med letom do leta 1954, kjer je objavil izjemno zanimiv seznam tistih domobrancov, ki so se znašli pred vojaškim sodiščem, skratka, da niso bili na hiter način odbrani in likvidirani, ampak so dobili pač neko obliko pač sojenja, ne, pa so bili na koncu recimo obsojeni na prisilno delo kratko, en mesec do enega leta, pa pol bili tako rekoč vsi amnestirani z amnestijo, ki pride avgusta 45. Pričemer Nikola se opozarja, da je šlo za tiste skupine zelo mladih domobrancov. Nekateri so bili stari 15-16 let, ampak recimo do 18 ta del skupin, ta del populacije je recimo
da tako rečemo, ne imel neprimerno boljše možnosti za preživetje po izročitvah. Pač Mikola je objavil, ne vem, seznam 405 ljudi, kjer so bili pa tudi poklici, katere poklice imajo. Ne. In vidimo zelo zanimivo, ne, da pač struktura teh domobrancev, ne, dobro, gre za 405, ampak ni tako mejh, spet tako mejhna številka, razumete. Vendar je lahko določene, čeprav ne popolnoma in pretirano ambiciozne zaključke sklenemo, ne, ko gledamo njihove poklice, vidimo, ne, da ustreza nekak strukturi slovenske populacije, oziroma vse ni od nje oddaljene. Recimo, niso vsi, sploh ne gre to, da so vsi kmetje. Samo, recimo, 40 sem računal, ne, ko sem gledal poklice, ne, 40, dobrih 40% teh 405 mladeničev sicer, ne, je v njihovem ozadju, da je njihovo družinsko poreklo popolnoma kmečko, ne kmečki poklic. Ne. In od teh je polovica, oziroma 170 hlapcev, oziroma kmetijskih delavcev, skratka vaškega proletarijata, skratka nekoga, ki bi po imaginariju, po neki logiki ne mogel nujno pristati na strani komunizma. Ne. Razumete, ne? In to je pač posebno, mislim, ni samo posebnost, no, v resnici, v zgodovini se ljudje ne obnašajo, skoraj praviloma ne obnašajo, glede na njihov socialni položaj, oziroma znajo prijetno ali pa neprijetno presenetiti, glede na to pač, kaj so, ne. In zdaj, glede na to, ne, da je pač bil spopad na Slovenskem več plasten, ne, glede na socialni položaj človeka, ne, nikakor ni mogoče reči, kje je nekdo pristal, ne. To odpira nek set vprašanj, s katerimi, po mojem mnenju, se je pač vredno ukvarjati, v vsakem primeru pa veliko bolj kot, recimo, ugotavljati velike krivde, ne vem, demonizacije ene ali pač druge strani. Vse mene kot zgodovinar, ja, no, in imam precej kolegic in kolegov smo, ne, ki nas demoniziranje, ne vem, enih in drugih apsolutno ne zanima. Ne zato, ker ne bi imeli našega stališča, ne, ampak zato, ker v tem prepoznavamo kot neko veliko oviro za raziskovanje. In je, kar te hitro pripelje tudi do dolgočasja na veličanosti. Zdaj, če se malo za sekundo preselimo spet na Primorsko. Primorska je napram, recimo, ljubljanski pokrajini malček posebna, ker pravzaprav, a je bil ta protikomunistični sentiment tudi tako močen na Primorskem? Lejte, tako bom jaz rekel, seveda je bil antikomunizem. Ampak ta antikomunizem, veste, se antikomunizem ni monopol skrajne katoliške desnice ali pa na eni strani ali pa recimo nacistov, fašistov na drugi strani. Pač antikomunizem je pač široko dnev, ki obstaja recimo skozi celotno 20. stoletje od oktobrske revolucije dalje. Pač pred tem je jasno odpor proti socializmu, antimarksizem in podobne zadeve. Pač antikomunizem, no, je pač neka ideologija, ki ima zelo velik, oziroma ni ena sama, no, obstaja zelo velik različnih oblik nasprotovanja komunizmov, tudi socialdemokratsko, vse veste, delovsko gibanje se razcepi na zmerni socialdemokratski del, nasplošno reči, no, radikalni, pač komunistični, tudi socialdemokrati znajo marsikaj nelepega povedati o komunizmu in so v bistvu antikomunisti, ne. Primorska duhovščina, ki je združena v tajnem združenju, recimo pač svečenikov Petra in Pavla, no, mislim, svetega Pavla, pač to so antikomunisti, so te ljudje, ne. Ampak njihov glavni problem je od samega začetka tukaj fašizem. A veste, ne? In se morajo pač z fašizmom, fašizem je recimo tisti, ki jih omejuje, fašizem je tisti, ki nad njimi izvaja velikansko nasilje, fašizem je tisti, ki jih omejuje, da oni lahko sploh upravljajo svojo recimo duhovno službo, recimo pač božjo pastirsko službo, recimo, ne? In pač v fašizmu vidijo, to je pač neprimerno večja nevarnost kot komunizem, recimo, ne? Zdi se, da med duhovščina, seveda, imate vi duhovnike tudi na Primorskem, ki direktno podprejo in celo pozivajo k domobranstvu, k oboroženemu odporu proti partizanstvu, ne, ampak v glavnem je drža taka, ne, da komunizem ni okej, ne. Ampak vera bo pa pač vseeno preživela, zato ker bo pač narod preživel, ker komunisti vendarle vodijo odpor, ki je pač za nas pozitiven, pač pomemben. To je, če kar jaz recimo pri zadnjem projektu raziskavi, ki imamo mi na oddelku za zgodovino Univerze na Primorskem, Fakultete za humanistične študije, v sodelovanju za kolegi z Inštituta za novejšo zgodovino in ZRC SZU-je tudi, ko se ukvarjamo zgodovino vaške skupnosti dolgega trajanja o vasi, pač to maj na Krasu. Lepi, idilični vasi, blizu Trsta, mogoče še preveč idilični, no, ker če se danes čez njo peljete, pač med tednom ne boste videli pač žive duše. Ne. Je pa to krajina biti z neverjetno zgodovino
In imamo pač temo, se ukvarjamo zgodovino tega kraja od 16. do 20. stoletja. Moja tema tukaj je recimo obdobje fašizma, pač druge svetovne vojne in jasno, ker sem skoncentriran na Tomaj, se moram, je pač moja glavna figura na tej duhovniški strani, karizmatičen, znan župnik, pač Albin Kjudar. To niti, Albin Kjudar niti slučajno ni duhovnik, no, kot bi ga prepoznali iz kakšnih filmov, stereotipnih o primorskem duhovniku, recimo, ne. To je tak dobrodušen konzervativsk, dobrodušen konzervativec, mestoma tudi zoprnjak, ki mu grejo na živce, plesi, žurke, vaške in podobne zadeve. In je po prepričanju vse, kar je zapustil za sabo, zapustil je pač kronike, mnoge zapise, ne, pač on je bil goreč antikomunist. On je vedel, pač komunizem ni ok. Pač niti slučajno, ne blizu, ne daleč, ni bila njegova izbira, ne. Ampak je smatral, da je hujša nevarnost, pač izginotje, etnično počiščenje Slovencev, njihova asimilacija v italijanstvu, oziroma pač fašizem, od katerega je tudi sam trpel, oziroma doživljal pritiske, ko je bil vabljen na kvesturo, ki je bil, on je bil tudi član tega združenja pač svečenikov, svetega Pavla, tajnega duhovniškega združenja, ki je bilo povezano tudi za obveščevalno službo še stare Jugoslavije, recimo. Pa so bili te ljudje še vedno organizirani, tudi ko je izbruhnila druga svetovna vojna tudi tukaj. Ne. On je sicer, on imel nobenih problemov, recimo, ko so prišli partizani, je pač maševal za njih, jih je spovedoval. Ko so prišli Nemci, je spovedoval katoliške, ne vem, Nemce, kogarkoli, to mu ni bil nikakršen problem. Vloga je partizanska stran, to nam pravijo dokumenti, ga poskuša pridobiti na svojo stran, on pa nad njimi pač ni navdušen, recimo, ne. V spominjih jih tudi kritizira, ker pač partizanska stran pač gre na juriš, ne. Ne glede na žrtve, ker, a veste, ne. Partizani se točejo za Nemci, Nemci bombardirajo, a veste, pade, mislim, Tomaj, hud pritisk, zaveda se, kaj se dogaja na Kranjskem, kot pač napiše in v enem momentu ima zapis, imeli bomo Slovenijo pač brez Slovencev, ki se tako pobijamo, ne. Ampak na nobeni točki, ne, pa ni v dokumentih, ne, partizanske strani, ki ga tudi pozorno spremlja, kaj ta človek dela, kaj pač počne, ne iz njegovih zapiskov, ni niti najmanjšega sledu, da bi ta človek poskušal organizirati, ne vem, neko oboroženo, ali da bi podprl oboroženo reakcijo proti partizanom, kar je bil recimo tipičen kranjski, da tako rečemo, scenarij pač ljubljanske pač pokrajine. Ni govora. Znov je povedati, partizani vi delate napake, prevelike žrtve civilne so vaše, ne. Ampak v osnovi pač se je zavedal, tudi na koncu tudi ni pobegnil v Italijo, mu ni padlo pač na misel, recimo. Dejstvo je, ne, on, ker ni bil partizanski duhovnik, ni bil daleč od tega, da bi bil naklonjen komunizmu in imel po vojni določene težave, nekaj časa ni smel upravljati obredo maši in teh zadev, ampak on je pač to stoično vzel nase, ne, pač vera bo preživela, ker bo tudi narod v bistvu pač tukaj slovenski preživel, recimo, ne. Kljub temu, da pač ta vas Tomaj, ne, veste, ko preučujem njeno zgodovino po drugi svetovni vojni, ko se ta morija konča, recimo Tomajci so plačali svoj krvni davek. Ne samo ljudje, ki so padli v partizanih, teh je bilo sicer 6, ne, ampak moramo, to je pač mejhna skupnost, recimo, no, pač nekaj 100 ljudi, da tako rečemo, mnogi so v taboriščih, mnogi so mobilizirani tudi v italijansko vojsko, skratka najrazličnejše usode imate recimo med Tomajci, ki so bili v Auschwitzu. Najdemo jih v najštevilčnejših nemških taboriščih na prisilnem delu in potem, ko se ta druga svetovna vojna konča, ne, ta prostor je do leta 47 v to pod angleško vojaško upravo. In niti slučajno ni jasno, ne, bo ta vas padla, ne vem, bo na koncu stala v Italiji ali ne bo. In jo vas je očitno najmanj velikansko omahovanje. Ok, ne, gremo k Jugoslaviji, podmena je, ne, bomo nacionalno hranjeni, ampak če pa ne bomo v Italiji, kaj bomo pa zdaj brez trsta? In je to velikanska pač dilema. In niti slučajno, recimo, ko poskuša osvobodilna fronta in lokalni komunisti, ljudi pridobivati, da bi šli na trst v demonstracije, dajmo mi za Jugoslavijo, in ne doživlja velikega odziva, ker ljudje imajo tukaj velikanski problem. Ne? Seveda se vsi identificirajo kot veliki pač kot Slovenci, pa to.
ampak brez trsta, kako pa bomo brez trsta? No, in to dejansko rata potem problem leta 47, ne, ko ta del pripada Jugoslaviji, ne, pa potem najmanj do sredine 50-ih let ne, skoraj nihče ne more pol prijeti v trst. Oziroma lahko prideti ja, samo z najhujšimi možnimi pač zapleti. No. In takrat recimo šele v tistem umestnem obdobju se pojavijo v bistvu neke odporniške oblike, tudi v Tomaju, ki skupine posameznikov, ki delajo težave in celo grozijo z fizičnim nasiljem, osvobodilni fronti, lokalnim pač tomajskim komunistom. Ampak to niso, to so to, čemur so v prejšnjih časih pač rekli bande, ampak v resnici je šlo za skupino mladih ljudi, ne, ki to, da so oteževali življenje osvobodilni fronti komunistom, je bila ena od postranskih dejavnosti. Sami so se ukvarjali še švercanjem in vsemi mogočimi dejavnostmi, hoteli so biti glavni na vasi, da so razgrajali po gostilnah, veselicah in Kjudar do njih nima neke ljubezni, Kjudar do njih nič slučajno ne vidi, ne, oh, te nas bodo pa rešili brez božnega komunizma. Medtem ko pač partizani, mislim, ta osvobodilna fronta jih vidi kot neko nevarnost, ne, ker je problem, streljajo v okna teh aktivistov partijskih. Se, da ne rečemo, podobne oblike uporništva kot križarstvo, se je temu reklo, ne, obstaja tudi na kranski strani, to je v čas agrarne reforme, ko imate dejansko oborožene odporniške skupine pač povsod, ne. Ampak ko vidimo recimo, ne, kakšna je pozicija župnika Kjudra, jaz nisem najdel nobenega dokumenta, da bi on v njih videl neko odrešitev, nas bodo obranili, ma ne, ni govora, no. On v njih dejansko vidi norčke, ne, oziroma razgrajače, ki jih ni maro. Recimo Kjudru je bilo super, če v vasi ni bilo plesa, všeč mu je bila tudi, ne vem, policijska ura, ki ovajajo razni režimi, da so ljudje pač doma. Pač to je ta del oblasti, ki se je on smatral kot moralna avtoriteta pač nad ljudmi, pač da moralno življenje pač poteka. Zato mu tudi nad Angleži ni navdušen. Ko Angleži grejo, on v svojem dnevniku zapiše dobrega vtisa, pač niso postelne. Ker mu šlo na živce, mislim, niso dobro pasali v tisti svet. No. Verjetno je, pa so Tomajci takrat prvič doživeli jazz koncert, pa tega niso vedeli. No. Ker je bil koncert z neko glasbo, ki jo pač tam Kjudar opisuje in je čisto natančno ne more opisati, no jaz sumam, da je šlo za nek, verjetno prvi koncert džeza tam, zelo možno, lahko da se motam recimo, no. In tako, no, ampak let, druga svetovna vojna je pač tudi za kraj, za Tomaj je pač pomenila seveda pač veliko spremembo, ne. Župnik se je mogel, pač, glede, dolg časa je bil problem, ne, pač seveda gre za patriarhalno družbo, ne, kjer je treba nadzorovati ženske, njihova seksualnost, pač velik greh ženske je bila tam, pa ne samo tam, ne, če se je družila z vojaki, ne, pač največji greh pa plesala z vojaki, ne, pač obstajala je marina družba, kjer so bila mlada dekleta, ki se jih vzgaja, a veste, ne, ne za nune, no, ampak pač za življenje, recimo neka oblika šolanja in so izključene iz teh organizacij, med prvo svetovno vojno, že če gledamo bolj nazaj, ker je plesala z vojakinji, tega pač precej. Potem so tudi problematične ženske posebne frizure, recimo, ne, kjer župnik v cerkvi reče, take frizure pa ne bomo imeli, ampak potem pride veliki šok, ko v Tomaj pridejo prvi partizani, ne vem, v začetku leta 43, ne, in opazi vaščanko, partizanko v hlačah, ženska v hlačah, o ne. Mislim, a veste, to je pač tisti šok, na katerega župnik ni bil, pa v bistvu tega ne komentira, vsaj v unih zapiskih komentarja ni, ne, ker so bile takrat recimo še, mislim, še hujše skrbine. Čeprav je pa res, ne, da župnik, ne, da on nikoli ni pozabil na to moralno policijsko vlogo, ki mu je nekako še iz davnih časov pač pritikala, ne, pri kateri je bil pa zmeraj manj uspešen. No, niti slučajno ni bil neka oseba, ki bi se vsi ljudje bali, znali so mu ljudje tudi krepko povedati, ne. Bil je pripravljen, navajen delati kompromise z različnimi pač skupinami, ne, ampak hočem reči tako, no, pač človek je definitivno, no, če bi nasplošno mogel opisati njegovo politično državo, on je bil pač antikomunist, domoljub, nacionalist, no, kar je pač bila tradicija pač te duhovščine primorske, pred Kjudrom imate znamenite predstavnike, kot so Matija Sila, znamenite duhovnik, kanonik iz Tomaja, ki so velike osebnosti še v tej herojski dobi političnega katolicizma, ko imate vi velike te katoliške shode, še pred prvo svetovno vojno in Tomajec, Matija Sila, pač tam nastopa. To je čez velikega triumfa, ko so liberalci na Kranjskem poraženi totalno. In je pač
Kildar izhaja iz te tradicije konzervativne, jasno, pač antikomunistične, domoljubne, ampak drugače kot drža velikega dela duhovščine, vzgojenega v duhu katoliške akcije, tega desničarstva katoliškega, kjer je videl križarsko vojno proti komunizmu kot alfa in omega spopada človeštva v 20. stoletju, je Kildar zavedal, da pač to pomeni za Primorce in za njegovo slovenstvo pač katastrofa. In se pač v to ni vključil, recimo. No. Kako pa je bilo pravzaprav s komunizmom, z institucijami komunističnimi v Tomaju? Ja, glejte, to je zanimiva zgodba. Tomaj je imel recimo tudi svoje cilje, mislim, bili so tigrovci v Tomaju tudi že pred tem. Ne. Tomaj v začetku je bilo nekaj komunistov, recimo. Tam je imel celo sedež okrajni odbor, oziroma okrajni odbor, pač okrajni komite komunistične partije, pač tiste komunistov, kar je bilo več recimo od recimo neke lokalne organizacije. Ne. Treba je razumeti, ne, da je pač druga svetovna vojna nekoliko pomešala karte v tem smislu. Veste. Druga svetovna vojna na nek način moramo razumeti kot višek modernizacije, ne, v tem grozljivem pogledu, kjer je pač tehnika, vsi viri, znanje, stvar vsega svetlega napredka 19. stoletja mobilizirano pač v uničenje. Zdaj del napredka je tudi je, da ponovat mali kraji vsaj nekoliko zaostajajo za mestiče, kolikor popolnoma ne zamrejo. Ampak partizanska vojna pa določim pa malim krajem v tej visoki, moderni, da neko čist drugo mesto. Sami postanejo zelo pomembni, zato ker so mali kraji bolj so odročni, pomembnejši so za partizansko vojsko, ker so pomembna komunikacijska središča, središča za oskrbovanje, za politično organiziranje, za vse sorte. Tako da Tomaj, ne, ki je v tistem času že počasi izgubljal na pomenu, druga, ki ni imel več takega pomembnega, takega pomena kot v prejšnjih stoletjih, čeprav je Tomaj slovil kot bogata vas. In tako dalje, ne, in nekaj časa je bil tukaj tudi recimo okrajni odbor, recimo pač za osvobodilno fronto, ne. Komunistov nekaj lokalnih je pač bilo, ne, definitivno. In eden od lokalnih, recimo, ne, zelo močnih kmetov, recimo, ne, je celo v tistem času doživel priložnost za karierni vzpon, ker mu je uspelo dobiti neko mesto, neko službo pri pokrajinskem odboru za Primorsko. Ampak po drugi svetovni vojni doživi pač padec. In potem postane samo partijski sekretar v vasi Tomaj. To v umestnem času, pred priključitvijo k Jugoslaviji, med v letih 46-47. In je v bistvu zelo bogat kmet. Ma, recimo, ko sem pogledal, ne vem, če smem povedati, za koga točno gre, če to je znana figura, v bistvu, no. Ima 16 hektarjev zemlje za vinogradi vred, da se razumemo, ker pač tam je, glavno je pač teran. Kot so rekli pač Černetovi tam, no, pač Banat, na žito, mi imamo pač teran. In še danes, če se peljete čez Tomaj, teran, ljudje prodajo. Skratka, to je 16 hektarjev je za Slovenijo na splošno, da ne govorimo za Kras, recimo, no, pa to je ogromno, recimo, no, to je skoraj vele, mislim, trden posestnik, no, ne bomo pretiravali pač vele posestnik, kot postane sekretar partije v tisti vasi, ki je v bistvu, ne vem, vsi še liže rane od vojne in istočasno pa se ozira v to negotovost. Ne. In pač on ne glede na svoj socialni položaj, ne glede na to, da so ga degradirali, da mu pot v vzpon, v nek višji partijski ali pa pač državni ešalon, ne, ni uspel, recimo, ne, pač vseeno zvesto izpolnjuje funkcijo partijskega sekretarja. To se pravi, da proba mobilizirati ljudstvo za akcije, tudi za prostovoljne akcije. Pomenilo je tudi, da bi mogel organizirati ljudi, da bodo šli delati v Jugoslavijo, na prostovoljne akcije, kot je avtocesta bratstva in enotnosti. In doživil vas je v bistvu ne ta partijska organizacija po vojni precejšen bojkot. Norčevanje, zasramovanje, tudi direktno bojkotiranje, tako da on tik pred priključitvijo reče, jaz sem tega dosti, jaz se ne grem več. In izroči pač to mesto sekretarja nekomu drugemu, potem, ko pride do kmečkega delovnega zadružništva, je on v bistvu prvi, ki da svoje veliko posestvo v bistvu v to zadrugo.
sicer iz nje tudi pač izstopi. Ne glede na vsa, recimo, razočaranja. Ampak značilno je, no, veste, lejte, partija recimo tudi funkcionira, pač seveda med drugo svetovno vojno, tam obstaja celica, organizirani ljudje, katerih naloga bi bila, da poživljajo osvobodilno fronto, skrbijo, da ljudje hodijo partizane, da organizirajo teren, da ima partizanska vojska za obled, za jest in tako dalje. In ko berem njihove zapiske, kakšne koli sledi teh ljudi, ne, seveda vidim, da oni operirajo z določenim modnim partijskim komunističnim besednjakom, ampak da bi oni dejansko detektirali kot komunisti neka razredna nasprotja v svoji vasi, kot komunisti, kulaki ali bogati kmetje, to ne. Nič od tega. Zanimivo je, no, da pač v to vas, veste, med temi dokumenti, ki so za to maj med drugo svetovno vojno še razmeroma dobro ohranjeni, ker pač arhivsko gradivo za drugo svetovno vojno je pač zgodba zase, tudi pač raziskovalnem pomenu problem zase, ker ga ni ohranjeno pomanjkljivo, zato maj je in za Kras je presenetljivo recimo dobro ohranjeno. Ne? In je pač tam zgodba, kako je jeseni 43 v vas prišel nek star komunist, sicer iz Križa, ki pa ni bil del lokalne scene in je poskušal levičariti. Kazati ta vas, evo, kulaki, tisti oni, ga imajo vsi za totalnega čudaka. Kaj se ta tip gre, ne, mislim. Osvobodilna fronta, lokalna partija se ga hoče čim prej znebiti. No. In dejansko v enem momentu nimam indicov, da se mu je kaj hudega zgodilo, ne, čeprav ima tebi likvidacije tudi v vasi ljudje. So ljudje, ki tudi kolaborirajo na nek način, ki so recimo blizu italijanskemu stroju, recimo, da se razumemo, ne. Ampak To govorimo pač o posameznikih, recimo, ne, še več pa o dvomljivih primerih, kjer se ne more, se ne ve, za koga je nekdo, recimo, no. Ako če to človek pač zgine, ne, recimo, jaz nekega, kaj te ljudi delalo komuniste, ne, iz samega tega, kar so zapustili oni v svojih sicer bogatih zapisnikih, njihovih aktivnosti, jaz pač ne najdem. Komunizem je za njih v bistvu neka identiteta, no, skoraj tako kot je, recimo, zame, če sem jaz fan nekega športnega kluba. Pa zato še ne pomeni, recimo, če jaz navijam, ne, ali za Koper, ali Olimpijo, vse ni važno, ne, to še ne pomeni, da jaz igram, razumete, nogomet, če navijam za nek nogometni klub. Veste, jaz se lahko absolutno identificiram, z užitkom gledam nogomet, ampak to lahko pomeni tudi, da ne znam iti brcati žoge, razumete. No, in to je, takšen približno je komunizem nekaterih krašovcev tam. Niso bili vsi taki, daleč od tega so, imate radikalce, ampak več v Tomaju je pač taka scena, recimo, kjer je pač komunizem identiteta nekaj, kar, razumete, je herojsko organizira boj slovenskega naroda proti fašizmu in je pač pomembno. Ampak povzroča pa velikanske izzive, probleme, ker vzdrževanje partizanske vojske ni mači kašelj. In ni mači kašelj zato, ker ta vojska pač potrebuje toliko in toliko hrane, opreme in ljudje, ki živijo v pomankanju, ne, pač težko dajo stvari. Pač in partizanska država na Krasu se najbolj kaže recimo v dokumentih o tem, ker poskuša organizirati gospodarstvo mimo okupatorja. Hoče ljudem prepovedati, ne, zdaj vi ne boste izvažili hrane v Trst, ne. Ampak ljudje, oziroma, ne vem, ne boste nosili vina, mleka, oziroma zlasti mleka. Govedoreja je druga, recimo, pomembna gospodarska dejavnost, ki jo imajo pač Tomajci. V bistvu izjemno pomembna, no, ob vinu, no. Mogoče ravno to, toliko pomembna, ne. In poskuša na vsak način partizanska oblast, ki je tam prisotna, tako ali drugače pač regulirati, kako bodo ljudje trgovali in kako ne bodo. Ne? In večinoma ne uspe, ne? Mislim, ker pač ljudje vseeno iz svojih eksistenčnih, ne, razlogov, pač oni morajo iti v Trst pač prodajati stvari. Ne? Poskušajo pa, recimo, da ne bi tega nasilo, recimo. Mislim, poskušajo se izogniti nasilju, sili, siljevanjem, grožnjam, ampak tudi brez tega. Pač ne gre in to postavlja ljudi pred velike izzive, pred velike pač dileme, tako da pač heroizem partizanstva oziroma perspektive svobodnega slovenstva, rešenega asimilacije, fašističnega nasilja, ne, vedno spremlja recimo nek cmok v grlu, da ima to neko zelo veliko ceno in da to pelje pač v neko zgodbo, ne, z nejasnim izidom. No. Kaj so bili odnosi z med vaščani Tomaja, mislim, jih lahko preslikamo, oziroma lahko državno razmere preslikamo tudi na Tomaja, ne, da je bila tam ne, večja enotna. Ne, nikakor ga ne morem, recimo, no, preslikati razmere, ki dejansko pač, niti ne bi, recimo, si upal iz Tomaja narediti, da določiti Tomaja kot nek univerzalni primer
da je bilo posod na Primorskem isto. Ni bilo, ne, ker vemo, na Primorskem je bila res množična vstaja, 43, celo taka, da ni bilo niti zadosto orožja, da bi se oborožili. Ali šta, ne. V Tomaju je dejansko je odziv manjši, recimo, da bom tako rekel. Ne. Ampak ni pa situacija, kot je v ljubljanski pokrajini, ne, kjer imate vi skupnosti, ki se dejansko profilirajo za nasprotnike osvobodilnega gibanja. Ali pa imate tako, da je ena vas, recimo, no, pol-pol, oziroma veliko nasilje Ik, recimo, kjer ima ogromno domobranc, oziroma najprej vaških stražarjev, pol imate pa vas, Iška vas zraven, sicer veliko manjša, ne, ki je čist partizanska, recimo. Pol imate neko drugo vas tam, kjer je pretežno domobranska, razumete, ne? In je to recept, recimo, no, za hudo katastrofo, ki se recimo zgodi v okolici Ljubljane z strašnimi zločini, recimo domobrancev v letih 43-44, pa posebna epizoda Črne roke, za katero natančno, v resnici, če govorimo, ne, ne vemo čisto točno, kdo vse stoji za njo, najverjetneje zelo veliko različnih pač akterjev, ki izvajajo grozljive zločine, zlasti v letu 44, že od konca 43-44. In tako. Ok, pridem k koncu vojne. Ja. Zdaj, na slovenskem se začnejo, se razkrije, se zgodijo pač tako, recimo, da temu strašen zločin se zgodijo poboj. Ja. Kako si razlagate zadeve? Mislim, jaz tukaj nimam neke originalne interpretacije, zakaj je pač do tega prišlo. No. Nimam iz rokava, vam ne morem stresti neke pač teorije, ki lahko recimo da povozi vse dosedanje pač razlage, v glavnem imamo pač opise, ne. Kaj se zgodilo, zakaj je do tega pač prišlo, no. Zdaj, jaz bi rekel, no, da pač v osnovi, da je bilo pač tukaj dejavnikov je bilo več, no. Ni nujno, sploh ni nujno, da je bilo to naprej pač predvideno, da bo do teh likvidacij pošlo tako velikem obsegu. No. Sploh zato, ker imamo določene edice navodila, ki so recimo ob osvoboditvi recimo pač prepovedala posplošeno likvidiranje na splošno, pa se te stvari potem spremenijo. Zdaj, po mojem mnenju, dejansko, no, je bila zgodba taka, da pač oblast takrat komunistov v Jugoslaviji, ko prije do osvoboditve celotnega ozemlja, ko do srede maja, recimo, dejansko Jugoslavija pač osvobojena, se komunisti so dovolj realni, da se zavedajo, da kljub temu, da so oni formalni oblastniki tukaj, da ima vojno, vojaško formacijo, vojsko, ki je iz partizanskih skupin, bataljonov, divizij, prišla v pravo vojsko z armadami, sodobno tudi že s tanki in letali, kolikor jih je bilo, recimo, ne. Da v resnici še niso gospodari te države. Da med precejšnjimi deli populacije obstaja velikanska nasprotja do njih. To je bilo pač neizpodbitno dejstvo, recimo, no, s čimer so pač ljudje, ki so imeli velike projekte, velike načrte, pač mogli računati. Njihova oblast niti slučajno ni bila konsolidirana in to so oni pač čutili. In zdaj ti ljudje so v njihovih očeh predstavljali kot prve kandidate, ki bi v prihajajočih letih lahko povzročali velikanske probleme njim, legitimnosti, obstoju njihove oblasti, njihovim socialnim projektom in jaz mislim, no, da je to pretehtalo. Seveda so bili tukaj, ne, razumete, ne, še drugi dejavniki, ne. Mi, veste, ko mi iz današnjega časa presvojamo tisto epoho, ne, jaz pač recimo, no, ne verjamem v možnosti uživljanja v kožo, pamet, ne vem, drugih ljudi, ne, ampak gotovo pa lahko, in tudi moram ugotoviti, ne, da je vojna posurovela populacijo. Ljudi, ki so bili deležni recimo groznega pobijanja, nasilja. In kjer so videli, kaj nasprotnik počne, recimo ustaši, recimo, so počeli strašne stvari nad Srbi, a veste, pa ne samo nad njimi, no, nad Judi, recimo ustaška NDH države, pa to je strašna zločinska tvorba, no, mislim. Nasilje, obračunavanje, recimo, ki postane v bistvu nek del vsak dana, a veste, ne? Popolne pač posurovelosti zaradi tako več plastosti Jugoslavije, bo razdeljene med toliko različnih okupatorjev in toliko
različnih pač konfliktov, ki so recimo v določenem pomembnem delu države še etničnega značaja za povrh vsega. Ne. Zato določenemu delu pač teh politikov, ki so bili revolucionarji, ki so živeli pač ekstremno življenje, je bilo to, bom rekel, no, manj težko. No. Tako si predstavljam, morda to ni dober izraz, no, to napraviti. Čeprav seveda obstajajo pričevanja, da so imeli nekateri kot Kidrič velike moralne dileme glede tega, da tega najprej niso hoteli sprejeti, pa vendar le na koncu pač ta zadeva se je pač izpeljala. No. Pa bi lahko to razumeli v kontekstu tega, da pač je bila država pragmatična. Ker konec koncev vojska, ki se je vračala, ki so celo zavezniki vrnili nazaj v Jugoslavijo, je bila precej velika, ne dejansko predstavljala potencialni bodoči problem. Kot politični, kot najbolj gotovo so v teh ljudeh videli najbolj organizirano opozicijo v prihodnosti, ki je pač niso hoteli. No. In so se pač jo na tak način znebili. Recimo Angleži, oziroma tisti, dokler so vračali, se jih niso več čas vračali. V enem momentu so pač poleti so nehali z vračanjem, 45, ne. Je bil za Britanci bil to težaven logističen problem, ker nenadoma se tam znašlo desetine tisoče ljudi, tudi civilistov, razumete, vseh narodov. So se hoteli, oni so imeli pa tam mehne sile, ne vem, in so se hoteli pa čim prej zdebiti. No, tudi, no. Pa postavljajo kaj smediti, da so zavezniki ali oziroma Angleži vedeli, kaj se pa zgodilo? No, v tem ni bilo dvoma, no, so vedeli. No, pač. Hranjeni so pač sveda. No. Vedeli so, kaj se bo zgodilo. No. Da pač ne bodo lepo sprejeli. No. Obstajajo dokumenti oziroma, kjer je zapisano, da pač bo vrnitev škodila njihovemu zdravju. Pač ti ta grozljiv sarkazem, v bistvu. No, veste, ne. Tako pa da... So možno to, da so jugoslovanske oblasti to imali kot argument, oziroma kot neko dovoljenje za to, da se lahko izvaja take zadeve? Ne verjamem, zato ker jugoslovanski oblastniki pač oni so bili tako samozavestni takrat, da pač niso rabili dovoljenje za nič. Njim ni bilo težko se streliti, ne vem, 46. ameriškega letala nad Jugoslavijo. To je čas, ko se razvija v bistvu, ne vem, tržaško vprašanje. In, a veste, ne, to so zelo ambiciozni ljudje, ki jim je pač uspeh, zmaga, oziroma njihovo tudi preživetje te kataklizme, pač vojne, no, pač dal neko samozavestno, ki si jo težko, v bistvu si jo nima smisla predstavljati. Pa se za poboje tako izvedelo? Ali je to trajalo pol nekaj časa? Mislim, ker mi smo bili prisotni v 20 letih, se začeli odkrivati grobišče, veliko govoriti o tem, ampak verjetno gledajte, se še... Spet odvisno, na kateri ravni vidimo. Pač svojci definitivno, no, mislim, tiste, če govorimo samo o Sloveniji, no, pa je že slovenska zgodba dovolj komplicirana, kaj šele celotna, pač jugoslovanska, no, seveda niso bile samo domobranci edine žrtve, no, pač ustaši, domobrani in vse četniki, druge formacije, ne. Ampak prizorišča povojnih pobojev so bili na različnih koncih države. To je treba vedeti, ne. Na Štajerskem poznamo primere testa, potem je tukaj Huda jama in tako dalje. Zdaj, meni, tam, kjer jaz blizu živim, ne je podotik, kjer so tista podotiška brezna. Kjer je bil poslan določen del domobrancev, ki so bili odbrani, kot so rekli temu v Šentvidu, namenjen za likvidacijo. Ne? In so bili v tistih brezdih likvidirani. Zdaj, to je Ljubljansko v bistvu predmest, mislim pač vasi. Ne? Ni bilo mogoče, da ljudje ne bi slišali pač tega strelja. Popolnoma nemogoče, razumete, prej si morda razumete, da v Kočevskem rogu, kjer gre za opustelje, kjer ne živi veliko ljudi, ne, čeprav tudi v tem primeru so ljudje vedeli, ki so videli, mnogi so pač pobegnili in tako dalje, recimo, ne, zgodovinari, ki se bolj s tem ukvarjajo, no, pač trdijo, da je pač ogromno obveščanje o tem šlo od ust do ust, no. Recimo Kocbek je zato po svojih trditvah je izvedel iz anonimnih pisem, ki jih je nekdo stlačil, njegov nabiralnik, medtem ko so njemu rekli. No. Kocbek ni vedel za to, on je bil pač v Beogradu, ni vedel, da se je to sploh zgodilo, ne, in so mu tudi potem rekli, zlagali so se mu, da so te ljudje napač na neki preuzgoji. No. Ampak pač niso bili. Ne. Zdaj, da je ta zadeva pricurljala prav javnost, ne, to v Sloveniji, pustimo pač tisk emigracije in izročilo o vsem temu, ne. Ne vem, če je to
Prvič ne, ampak o medvojnem nasilju, da ne bo pomote tisto, kar je partizanska stran počela, ne, je bilo že v bistvu zelo dobro dokumentirano že na začetku v dokumentih ljudske revolucije, ki jih izdajal Inštitut za zgodovino delavskega gibanja, to je današnji Inštitut za novejšo zgodovino, ne, kjer so depeše, recimo, so recimo korespondenca, ko Kardel piše Loli Ribaru, da se v ljubljanski pokrajini po leti 42 pojavljajo primeri odvratnega mučenja, ne, in da pač partijci pri tem sodelujejo. To je bilo objavljeno pač v 60-ih letih, recimo. Potem v literarni obliki, ne, je bil v 60-ih izšel izpod peresa Toneta Svetine, pač zelo popularen, ne vem, še vedno eden od najbolj prodajnih romanov, pač Ukana. To je pač epopeja, ne bi bil slovenski Tihi Don o drugi svetovni vojni, ampak je v bistvu kritika ga bolj kot vestern. Mu dala žanr vestern. Kar v resnici je, no, recimo. No. Ampak ljudje so seveda, ko so brali to knjigo, ne, mirili, ne, to z realnostjo. Ne. In pač tam so podobe partizanskega nasilja pač eksplicitno opisane. Imate like ljudi, ki so likvidirali ranjence na Turjaku. Sicer to je fiktivna vloga, ne, ampak jasno, ljudje so... Razumete, no, vseeno se je dalo interpretirati, da človek jemlje, ne vem, iz realnih zgodovinskih dogodkov. In v tretji knjigi, ne, kjer je koncu vojne, ne, imate pokoj, mislim, pač poboj v rogu. In zanimivo je eno, da pač potem je ta Ukana doživela svojo slikanico, ker to pač gre za tri špehe knjige, ne, ki je izhajala najprej v Pionirju, v ilustrirani obliki, v skrajšani obliki, ne, in pol je konc 70-ih, to je bila v bistvu najbolj popularnejša slikanica mojega otroštva. Ne. V zadnjih straneh, recimo, no, pač na koncu imate slike, no, kako ljudje padajo v ta brezna kočevska, kako jih pač strelijo. To je konc 70-ih let, da se razumemo. Ne. Pri tem je bilo pač, ne vem, mislim, izjemno pomembno objava intervjuja z Kocbekom, ki je bil narejen, ki ga je pripravil Boris Pahor z njim za potrebe posebne publikacije, ki sta jo Pahor in Rebula naredila Kocbek pričevalec našega časa, kjer je Kocbek odkrito spregovoril o pokolu domobrancu, kako so mu lagali in vse zgodbe okoli domolomitske izjave. Ta zadeva je pač šla v Trsto, ne, pri emigraciji, pač tistemu delu, ne, ampak je bila, ta intervju je bil ponatisnjen v naših razgledih in to, ki je bila pač ena od zelo znanih revij v Sloveniji, no, jaz ne vem, s čim bi jo danes pač primerjal, no. Naši razgledi so bili pač taka respektabilna revija, daleč od, na noben način neka disidentska, kaj šele neka podtaljna revija. Pač mainstream, najbolj mainstream revija. In to so objavili v številki 9. maja 1975 ob 30-letnici osvoboditve, ne. Ko so bili akteri glavni, pač v bistvu vse še živi, je bil Kardel še živ, Tito je bil še živ, no, sicer v zadnjem obdobju življenja, ajde, Kidrič je umrl že prej, ne, v 50-ih recimo, no. Ampak tam je bilo direktno, pač, kako so bili domobranci, pač pomorjeni, recimo. No. Seveda so temu intervjuju še dodali jezno odgovor, pač Toneta Fajfarja, tudi krščanskega socialista, sicer pač sindikalista, kjer kritizira Kocbeka. V bistvu to pismo Fajfarja je v bistvu nek začetek neke debate o tem, ampak samo začetek, no, ker pač resne debate, kaj šele spremembe zgodovinske paradigme, da bi probali resne ovrednotiti in misliti nasilje, ne, tega takrat pač ni moglo priti. So prišla 80-ta leta od spomenke Hribar, krivde in greh in potem smo se itak samo še o tem pač pogovarjali. In se še vedno pogovarjamo zgodovinopisi o teh debatah, recimo političnih mnogih, ki so pač resno žalostne na dnu okusa, recimo, no, ki so na robu tega pač zgodovinari, pač kar pišemo, kar raziskujemo, no, je šlo recimo v zadnjih desetletjih, moram reči, res velik novih pač monografij, ki pač drugo svetovno vojno, pač dogodke na slovenskem gledajo na zelo pač kompleksne pač načine. No. Pa so te povojni poboji oziroma odmevi teh pobojev, kako je izgledalo to v Tomaju pravzaprav? A so to slišali, ne, do tega? Ne, o tem, jaz nisem o tem najdel nobenega sledu. No. Kjuder je pač pisal o tem, o nasilju med vojno. Pač, kot sem vam rekel, ne, imeli bomo Slovenijo brez Slovencev, pač on piše. Ne. Ampak to je pač mnogo pred tem zadevim. Ja, no.
niso omenjene ne situacije s fojbami, čeprav nekateri končajo v jamah, recimo posamezniki, recimo, no. Vsaj iz bližnjih vasi, recimo, pač ljudje, ki so kot izdajalci mišljeni in podobno. Okay. Te reference so, ampak to veliko dramo, recimo, ne, obračun z poraženimi in izročenimi kvizlingi, no, oziroma nasprotniki partizanskega gibanja, no, v tem sledu tam pač nisem najdel nobeni. Ok, hvala za ta pogovor. Hvala tudi vam. Hvala za vašo pozornost in lep pozdrav.